stopili 3 korake naprej, enega pa pol nazaj. Zdaj pa bivak, zgleda se malo falov. Zaspati pa tle prostora, tako da rečemo, da više zadnjo senčko. A bo! Bravo, vsa čast. Odlično si. Živo, živo. Novo jutro, nova akcija. Danes sva pa skup z Martino. V Kamniški Bistrci sva se ustavila in tle na skurišču za Kamniško sedlo. Midva gre pa zdaj le proti koncu. Pa pol je plana bivak pod skuto, pa bo videla, bo tudi na rinke skočila. V glavnem cilj je pa, da gre pol čez Tursko goro na Kamniško sedlo, pa v krožni turi sem ne nazaj dol. Obeta se ful lep dan. Jaz bom bolj tih, kaj Martina veli govori. To je pa to. Vabam vas pa, da greste z nama. Ura je nekje 10:07, tako da sonček je že zunaj. In da se pa počas spravljava na delovno temperaturo. Neverjetno, Iztok zadnjič, ko sva šla z Iztokom, sva tudi z Martino prišla na cesto. Tole pa razgled proti našim Vršacem. Tole je spodna postaja Žičence. Tukaj le nastavlja povabijo levo. Martina mi, da gre pa naravnost. Po nemarkirani poti gre proti bivaku pod skuto. In oba greva prvič tle. Tole mislim, da bo zadnje parkirišče. Tukaj le gre ena pot, ki gre tam že levo. Mi dva pa nadaljuje naravnost. Tole smer nekam. Naj bo pot zapeljala. Tist, ko se do sem še ni ogrel, se jo pa po telih serpentinah zagotovo spravljeno delovno temperaturo. Tistle tam na vmes je kukarško sedlo. Tukaj pa pot sedlo. Martina je pa čisto poletni upravi že. Pričakovano je pot zelo lepo hojena. Zdaj pa zdaj še malo bolj po konc postav. Treba že malo po skalah iti. Ene par podrtih dreves je bilo. Pa tako. Včasih je bila tudi jeklenica tle. No, se še zdaj sem. Je bolj tako provizoriš zgleda. Tole pa bo ena pridobitev. Sem se dal malo v stroške, pa sem selfie stik nabal. Aha, kaj je pa to? Takole prav na hitarco se vam pokaže ven z gozda. Pa lahko uživamo. In v pogledih nazaj. In na vzgor. Čas gleda, da je bila ta lepo, zelo lepo, tudi z jeklenicam urejena. Zdaj so pa te jeklenice že malo zmatrane. Pa grem še malo v jamo pogledat, kaj glih s potoma. No, ni glih jama, je pa en tak
podmol za zavetje. Je novo počasne sonce prišlo. Super. Sem kapco v avto pozabil. Gremo še malo v dolino. Ljubljansko kotlino pogledat. Še skozi en pas rušuje. Rač pa veliko po tem grušču hodimo. In kar predvsej kople, se pravi, da smo gre veliko energije v noč in je pol napredovanje seveda. Tukaj počasnejše, pa tukaj bolj se matraš. Ampak je super za trening. Je tale del pa res kar zoparen. Tukaj, če nimate palc, ste res upleli. Se ste videli tri korake naprej, enega pa pol nazaj. Strmo pa zelo sipko. Razgled je pa super. Čas se vzpenjava. Pa danes se bom kar lepo na čaku. Drugim počas. Sem na noter pa gremo zgleda. Za en čas smo se preselili iz melišča na travnik in je hoja prec bolj ekonomična. Tamle se pa svetlika koče na veliki planin. Rad sem pa, oziroma sva, na 100 metrov pod bivakom in pičim jaz gor, pa Martino tam počakal. Zgleda, da je eno brezno. Mojem dekele naprej. Bo že videl bivak tam najgor. Saj po mojem. Takole se začne odpirati. Isti tam je pod Grintovcu. Mojem de Grintovca. Tole mora biti skuta. Tole na tej stran je verjetno Turska gora. Tamle je pa bivak. Zgleda, da sem malo falov. To bom šukar tle gor počes. Tamle na telem poboču, ki je malo poraščen, s travo pa z borovci, je pa tudi po mojem bivak pod Grintovcem mora tamle biti. Tukaj pa pol markirana pot. Sem, ampak je nikjer ne vidim, prav zanimivo. Pa bomo slika prej prišel na njo, bova. Bov tudi tlele, čist pri bivaku zgledajen. Brezen. Kar fino odpadeš. V megli. To je pa ta razgled z Instagrama. Stare joge je pa najbolj škrt kole. V jamo zmetat pa je, ko pa češ. Brez veze v dolino voze, božda. Je tle, ne. Lep zgleda. Evo, nekdo si že rezerviral ležišče za danes. Idem pa še s fotičem pa še sliko naredil. Zaspati je pa tle prostora, tako da rečemo, da normalno spijo ene 5-6. Če se pa stisneš, pa mogoče tudi na tleh tudi 10. Thank you.
Takole. Martina je ugotovila, da je v bivaku lahko tudi lepo in da bo kdaj tudi prespala, ki je. Mi pa pičemo naprej. Evo, še en tak lep posnetek. Tisti Kaški greben. Oziroma Kaška gora. Grintavc. Skuta. Pa tole mora biti Žerinke. Tole je Turska gora. Pa Brana. Ljubljanska kotlina se počas puca iz megle ven. Pa snežnik tam leči išči zadnji. Sem do bivaka pot ni markiran. Pa tudi tlele po teh skalah je precej slabo vidna. Pa gre po vrh tega le grebena, so možici. Pa bomo kmalo prišli do markirane potine. Možica je pa res tlele kak boga. Tlele pa tudi vidim, tam dol gre pot markirana. Na tale in takle sedoček je. Po mojem tamle, tukaj vzadi idemo prišli. Na markacije. Ja, pa še malo možic lov. No, na posled se jih pa le našla. Kako hudo, tamle se v mojem Bletvit jezero. Sicer na kamerca po mojem se ne obidel, ampak po mojem da Blet. Tukaj je tudi pot gor na Skuto. Tamle bo že turski žlep. Pa naše izhodišče v Kamniški Bistrci. Malo sem zafrknil, turski žlep je le. Tlele spodi. Jaz sem rekel, da je pa tamle. To so zdaj Žerinke. Sem na gor bom še skočil. To verjetno še ne uno, nekaj mala rinka. Aj, pa Kranjska. Če pa kdo GPX gledal poti, tako levo desno skačem, to zato, ker vam res danes imam pa toliko časa, da je noro in skoč čakam in pol malo levo desno hodam. Kakšne lepe rogove ima. Počival v senčki. In užival v razgledih. Hetko. Hajde, tam zadnji pa še eni rogovi. Vse jih je. Šklen. Se mi pa obkulil. Bož, da grem. Moram tukaj en razgled. Či zadnji je peca. Pred njo je Olševo, tole je Raduha, pol tole je Krofična, dole je Okrešelj, pol je Ojstrica, Planjava, Turska gora se zadi skriva, tole se pa Kamniško sedlo se tudi dol vidi. Ljubljanska kotlina. Markiram pa niglih ne vem kaj, no. Ne, 30 let nazaj so po moje markirali, nazadnje. Do spod sicer vse je ful visok, pa del izgleda, ampak tukaj res tik tak, pa si gor. Evo družba, dobrodošli na Kranjski rinki. Gremo tako en izleva razgled. Skuta. Zadi se po mojem, da koč ne vidi. Evo ga, Jezersko.
tamle je koča ledinska, koča oziroma koča na ledinah. Tole je velika baba, tole je ta prva. Aha, zadi greben košute, julici stolom, mislim stolom, z Triglavom valjda. Tole je koroška rinka. To smo pa že obdelali, ne. Sam še krog zaključil, če nam je spadil. To je naravno, se pa krvalo. Evo, če že imam, da je malo sprobam, če bo kaj od tega. Nič, razglede smo pogledali, dron smo spustili, gremo dol. Na Koroško nam skočil, ker sem bil zadnji z Alešom, grem pa na Štajersko. Pa bom dal desno gor link od tistega spona z Alešom. Evo, dobrodošli še na Štajerske rinki. Čist druga perspektiva. Torej Koroška, zadje Kranjska, pa Skuta. Tole sem je pa dost podoben. Evo, še mrzla gora. Pa gremo še malo poiskat, ko mora biti pa tamle dol nekje. Ena škrbina. No, to izgleda pa še mala rinka. Evo. Dobrodošli še na mali rinki. Skor 2300 metrov. Evo, nova koča na Okrešlu. Prekrasna Logarska dolina. In Savinjski konc. Malo sem šel zdaj, ne spoti, ampak tukaj na mali rinki, tako da se lepš dol na Okrešel vidi. Zdaj pa plan tak, da se tukaj dol spustiva do vrh turskega žleba, pol tamle prečva gor na Tursko goro, pol dol se spustiva po neki varovani poti, potem verjetno še gor na Brano, pa dol
na Kamniško sedlo in Kamniško Bistrico. Moram reči, da markiranje pa zelo slabo. Stare markacije, mojem da še iz leta 92. To so prve table danes. Čez minutko ali pa 30 sekund pa še ena. Opa. Tabla. Aha, tle pa piše Rinke, sem mislil, da že nikjer ni označen. Tam se pa celo malo en košček strehe bivaka vid. To je iz tega te drugega križiša, tamle pa vrh turskega žleba. Evo, pa Turska gora. Evo, zdaj smo pa na vrh turskega žleba. Časovnice. Sem pa prvič polet tle. V zim sem bil že kar nekajkrat. Trikrat, štirkrat. Gremo dol pogledat malo. Evo ga gams. Koliko se lepo pot gor vid. Tole, kaj se šla prej. Proti bivaku. Takole, dobrodošli na Turski gori. Prvi čuti tle po zim. Tole brana. Planjava. Ojsterca. Zadi je... Sve sem spomnil. Tole smo se že skozi dal. Logarsko. Vam še pokažem. Ja, na Kamniško sedlo. Itak. Tore so Rinke, pa Skuta, pa Grintovc, pa Gorenjska ravnina. Evo, en selfi z vrha. Mora malo bolj se pokazati. Da se še v drugo stran. Zdaj pa greja tle dol zadi. Takole pa gremo v tale proti najtežjemu delu današnje ture. Zdajle sem 5 sekund prej sem začel snemati, ena miška skočila. Želel sem pa tole posneti, da se začnejo malo klini in se strmo spuščamo. Malo dol, pa spet gor. Dejte pomahat malo. Tukaj je dol. Pa zdaj je Martina enkrat gor prilezla. Gremo pa tlele naprej. Tlele, ko se spuščaš, malo tako mogoče dvomljiv. Markacija. Pa pa tle takole zgleda. Na ono strani je pa potka nakazana. Ampak markirana pot gre pa sem levo noter. Zdaj, da sva malo takšno minutko malo zgubljena bila. Še en spust skozi naravno okno, ali kako se ti mora reči, kaj dol. Brezno s spodnjim izhodom. To je pa Martini nekaj najboljšega. Naprej imamo pa strmo. Kašem pogledaj. Opa. Pa še malo na tele. Vršace okoli. Zdaj smo se že toliko spustili, da gor gledava. Tisti, ki imate težavo z višino, bo ta del mogoče največji izzivno. Ampak ni neki drame. Evo pa tlele.
pa pa tamle dol po mojem pomelišču, pa na tisto pot, ki prije z okrešla, pa gor na kamniško sedlo. Saj jaz bi tako spel. Lepo ne vidim, da vidimo, koliko sem jaz relevanten. Kakšna lepa škrbina, a? Kar fino se po tej strani dol spustimo. Kar fino tle sem pa kaj pa gor pa dol. Pozajle skale. Drobir. Sem pa prej rekel, da bomo dol še na melišče, pa da bomo prišel. Očitno so imeli postavljalci poti boljšo idejo, kaj jaz. Gremo kar po skalah. Lužna potka. Ja, tlele dole ni za hoditi. Kaj še ne. Tlele pot čez kotliče je kar divja. Tole Mrzla gora. Pa Turska gora. Martina čisto na frišno, čisto frišno majčko gor dal. A bo! Ne, ja, še gor, ja. Rač moram reči, da nisem pričakoval tukaj klinic. Tle. Teh žlebičih. A kotličih, ne žlebičih, kotličih. S prostim očesom se tam nadal živiti. To orlovo gnezdo pa malo slab rinka, pa tudi sliši se ga že. Rač pa zdaj se pa cela Logarska vidi. Aha, zdaj so pa ven z Tehutega. Že kamniško sedlo. Pa brana gor. Ter sem ljudi gor. Zločitev je padla, skočva še. Sem le gor. Še je razgled malo pod vrhom. Ja, dobrodošli še na branja, ne? Prav neverjetno, da sem sam gor. Kaj, skoč sva danes gledala, je bilo polno ljudi gor. Ja, pred Martina pride, pa še ena panorama, planjava. Ta prva je krofička, ta druga je Raduha. Pol zadi peca. To pa že na pamet poznate. Mrzla gora. Turska gora je to prva. Zadi rinke. Skuta Grintovc. Pa zadi se tudi desno z Grintovca vidi. Kočne. Pa či zadi snežnik. Se Ljubljansko kotlino lepo vidi. Noro. Ja, površen sem. Velika planina, Menina planina, tamle Dleskoška planota, zadi za je pa Lepenatka pa Rogatec. Evo, poslednja borka. Prid kepco dat. Bravo, vsa čast. Odlično si. Evo ga. Selfi iz vrha, če tako se mora malo kulka, da bo panorama. Zdaj pa
Patrika, hashtag. Sam še dol, sam še dol. Mogoče se je pa kdo na brani zaplezel. Pa greva počas na Kamniški sedlo najprej, pa še do avta. Pravi še 25 minut do kjela dol, ampak tole se meni zdi bolj kot 15 minut. Tale zdaj kar pihlja, tole da bo ta sonček dol kar prav pršel. Sam še do doline. No, tukaj levo se pa zavijem proti planjavi oziroma na srebrno sedlo. Ko je naredil s to potjo. Ko je odnesel. Bom dal pa desno gor, sem šel ene dva meseca nazaj, sem šel tle. Iz Kamniškega sedla se je treba do avta spustiti še kar dobrih 1200 metrov, tako da je kar nekaj cajta traja tale spust. Ko smo pa pri spodnji postaji žičnice, pa vemo, da smo že precej na podnu. Takole pa sem v dolini. Zdaj bom skočil še noč se vršt, pa Martino počakam. Pa zaključek naredilo. Top. Je neč? Z Martino sva včer pozabila zaključek narediti, tako da ga bom danes jaz sam. Tura super, res te Kamniške Alpe so me letos prav navdušile. Celodnevna tura, tehnično, predvsem te kotliči zelo zahtevni. Ni nekaj pretiranega, no, ampak vsem je kar precej klinici in si treba pomagati z rokam. Ostalo pa precej pohodno, no, tako da vsega nekaj, razgledi super, vrhov ste videli, koliko so jih je neštir, so videla pet. To je to, no. Vsa vprašanja dol, še like stisnite, upišite se. Martina vas pozdravlja, jaz pa tudi. Hvala, ker ste ostali z nama do konca, pa lep dan še naprej. Čau!